pomembno je, da bomo ekipno zelo uspešni in sama s nekih posebnih ciljev ne bi ne razvajala, ampak imamo res nekaj odličnih tekmovalk, res dobro pojasnjenjo Arginjo, odlično špriterko Mijo, Polona, polno na svetov, z največ izkušenjem sigurno. In mislim, da če bomo zdravljali, tako kot smo lani, da ni problema, da ne bi spet dobrih rezultatov dosegli.